Pozdravljeni, predstavljamo vam videovodnik podjetja Autodoc o namestitvi avtomobilskih delov. Orodja, ki jih potrebujete za zamenjavo. Pomagajte nam, da postanemo boljši. Pustite svoj komentar. V opisu spodaj najdete tudi povezave do naše spletne trgovine, kjer lahko kupite rezervne dele. Ne zamudite zelo zanimivih videov. Ne pozabite klikniti na gumb Prijava na novice in ikono zvonca. Objavili bomo nove videe vsak teden. Hvala, ker ste si ogledali naš video vodič. Če vam je bil video všeč, pa ga všečkajte in delite s prijatelji. Želimo vam prijeten dan. Sledite našim socialnim medijem. Smo na Instagramu, Facebooku in Twitterju. Vse povezave so v opisu.